Beseda ima magistra Alenka Bratušek, pripravljena se dr. Dragan Matić. Izvolite, gospa magistra. Najlepša hvala. Reka, da sem ne samo žalostna, ampak zelo razočarana nad tem, kar danes in že nekaj dni poslušamo v javnosti, danes pa v tem državnem zboru. Da se leta 2015 sploh upamo pogovarjati o tem, da bomo nekomu kršili pravico, jaz mislim, da je zelo, zelo nedopustno. In pravica do načina življenja, dokler ne posegamo v življenja drugih, je samo naša. Pa če vi želite to napisati tako ali drugače. In ni pomembno, a nam je način življenja istospolnih všeč, se z njim strinjamo, ga podpiramo, nimamo pravice določati drugim, kako bojo živeli. Še najmanj imate pa pravico izkoriščati otroke za propagando proti temu zakonu. Koalicija za otroke gre, zbira podpise. Me zanima, spoštovane kolegice in kolegi, kje ste takrat, ko se znotraj po vaših definicijah normalne družine otroke trpinči in zlorablja. Kje je takrat koalicija za otroke gre? Kje takrat zbirate podpise? Pa takrat bi jih bilo treba, nujno potrebno. Izkoriščate pravice otrok za politične namene. In to je absolutno nedopustno. In še mimo ene stvari ne morem. Ne morem mimo tega, da se je v vso to zgodbo tako aktivno vključila rimskokatoliška cerkev. Ne morem. Seveda je rimskokatoliška cerkev del naše družbe in pravico ima povedati svoje mnenje. Ampak tudi njih sprašujem, kje so takrat, ko se znotraj te inštitucije dogajajo zlorabe otrok. A takrat zbirate in zbirajo podpise, da se otrokom prepove vstop v tiste prostore, pa se je dokazano to dogajalo. Ni, takrat ni koalicije za otroke, takrat je vse kaj druga. In takrat, ko cerkvena podjetja naredijo v naših bankah za milijardo luknje, ki jo moramo vsi davkoplačevalci pokrivati, kje ste takrat, spoštovani kolegi, z zbiranjem podpisev, da cerkev vrne davkoplačevalcem milijardo. In jaz vam dam besedo, da bom zagotovila v tem državnem zboru večino, da bomo to milijardo razdelili otrokom, da ne bodo več lačni. To bi bila dolžnost tistih, ki vam resnično gre za otroke. In zlorabljati otroke v politične namene je nedopustno. Ko bomo znali našim otrokom pokazati in povedati vsi skupaj, da je treba spoštovati ljudi, ne glede na njihovo prepričanje, ne glede na njihovo spolno usmerjenost, bo ta družba bistveno, bistveno drugačna. Ampak s tem, kar se danes pogovarjamo v državnem zboru, delamo na žalost, spoštovane gospe in gospodje, vse kaj drugega. In ne da ustava določa, pa določa ustava, da večina nima pravice odločati o manjšini. In kot je rekel moj kolega, ne bo to eden, ali jih ne bo pa tisoč, pet tisoč ali pa deset tisoč. Nima pravice odločati o tem, kako naj ljudje v Sloveniji živijo. Hvala lepa. Besedo ima